Lepo pozdravljeni. Na osnovni šoli Blanca se tako učenci kot vrtčevski otroci že dlje časa soočajo s prostorsko stisko. Kot kaže, bodo kmalu pridobili nove prostore. Prejšnji teden so namreč podpisali pogodbo za dogradnjo. Šolska stavba na Blanci je za 154 učencev in 72 vrtčevskih otrok občutno premajhna. Že vrsto let se soočajo s prostorsko stisko. Tako da z novo investicijo dobimo nove prostore, da bomo lahko dobro speljali pouk in predšolsko vzgojo. In ne samo to, naša kuhinja je zelo majhna in je tehnološko zelo zastarana, tako da je občina Sevnica prisluhnila tudi tej stiski in tako da pridemo do nove kuhinje z rekonstrukcijo. Ureditev kuhinje je pomembna tako za šolo kot vrtec, zato bo ta stekla že v prvi fazi in bo predvidoma trajala do konca avgusta. Druga faza, ki zajema izgradnjo prizidka s po dvema igralnicama in učilnicama, pa naj bi bila dokončana do maja prihodnje leto. Gre pa za dograditev tako prostorov za šolsko vzgojo, za osnovno šolo kot za vrtec, kajti osnovna šola na Blanci je v svoje prostore sprejela 4 oddelke vrtca brez dodatnih površin. To je bil velik napor za to osnovno šolo in ta šola ta trenutek ne izpolnjuje vseh prostorskih normativov. S to dogradnjo pa bo te normative spoštovala oziroma imela na razpolago. Izbrani izvajalec je družba Kostak. In kdaj bodo začeli z deli? Čim prej, čim bo možno, to trebalo narediti, ker je kot pri vsaki šoli otroci rastejo. Oni rabijo prostore in za tisti vmesni čas se opravičujemo, ampak potrudimo se čim krajše, da bo mogoče celo pred rokom kaj gotovo. Zagotovo vsaka gradnja nekoliko vpliva na pouk in na sosede. Izvajalec ima nalogo, da se potrudi, da bo teh vplivov čim manj. Intenzivnejša gradnja bo zagotovo preko počitnic. Naložba bo stala 2 300 000 evrov in bo v celoti krita iz občinskega proračuna. Močno dotrajano in preozko cesto med Zdolami in Krškim čaka temeljita obnova. Svetniki mestne občine Krško so na seji, ki je potekala v četrtek, za njeno rekonstrukcijo prižgali zeleno luč in podprli 7 milijonov evrov in pol vreden projekt. Cesta med Krškim in Zdolami je močno dotrajana, uničena, v preteklosti se je na njo sprožilo več plazov. Mislim, da je že skrajni čas, da se cesta uredi, ker je precej nevarno. Institut zasluži, ker je frekvenca prometa zelo visoka. Krajane, večina od njih sicer ni želela pred kamero, je strah predvsem zaradi otrok, ki se po tej cesti z avtobusom vozijo v šolo. Jezni in naveličeni so nenehnih opozarjanj. No, kot kaže, je tudi ta sicer državna cesta vendarle prišla na vrsto. Za njeno obnovo vse od table Zdole do table Krško potekajo aktivnosti za odkup zemljišč. Kajti cesta bo nekoliko širša in potrebujemo za to zemljišča, sicer pa to delamo kot v imenu Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo. Istočasno lahko rečem, smo podpisali tudi sporazum o delitvi stroškov, tako da finančna konstrukcija je postavljena in res me veseli, da bo pravzaprav že v enem koraku narejena potem celotna cesta med Zdolami in Krškim. Poleg rekonstrukcije ceste bodo med drugim zgradili še pločnike, 5 avtobusnih postajališč, most preko potočnice in uredili cestno razsvetljavo. Dela se bodo predvidoma začela še letos, potekala pa naj bi do leta 2024. Še vrednost projekta? Ta je ocenjena na 7 milijonov evrov in pol, od tega naj bi mestna občina Krško prispevala dobrih 930 tisoč evrov, preostala sredstva pa bi zagotovila Direkcija za infrastrukturo. V zdravstvenem domu Krško se soočajo s kadrovsko stisko. Nujno potrebujejo pediatra, v bližnji prihodnosti še družinskega zdravnika in 2 zobozdravnika. Trenutno pomankanje poskušajo reševati tudi zdravniki iz tujine in s štipendiranjem. Ja, lahko rečem, da je kadrovska situacija v zdravstvenem domu Krško podobna kot tudi v ostalih zdravstvenih zavodih po Sloveniji. Trenutno pač iščemo kadre z področja pediatrije, družinske medicine, fizioterapije, psihologije, logopedije.
To so tudi nekako poklici, ki so deficitarni v letu 2022 in tudi v preteklosti že nekateri. Seveda je deficitarnost vzrok temu tudi, ker dejansko vsi zavodi v bližnji in daljni okolici na nek način iščemo iste kadre, na trgu delovne sile na nek način pa teh kadrov ni. Tako da se v neki meri poslužujemo odredbe o uvozu teh zdravstvenih delavcev sploh s področja medicine iz tujine. Tudi mi smo dejansko pristopili k temu. To nekako vidimo kot rešitev na kratki rok, na dolgi rok pa bo potrebno na nek način sprejeti neke skupne načrte skupaj z regionalno skupnostjo in mogoče tem kadrom ponuditi nekaj več, tako kot so že tudi ostale občine po Sloveniji. Občinska uprava je seznanjena z problemom, s katerim se sooča zdravstveni dom Krško in da pač po svojih zakonskih zmožnostih poskušamo pač pomagati. Zdaj, eno je posveda področje štipendiranja, drugo je področje stanovanske politike, kjer poskušamo, kot recimo zdaj v zadnjem primeru priseljevanja iz Bosne, ponuditi neko primerno stanovanje. Tudi v tem primeru smo nekako se potrudili in vidimo tudi možnost, da sodelujemo pri izobraževanju tega kadra. Predvsem se moramo pogovoriti z Ljudsko univerzo glede tečaja slovenskega jezika. Tukaj vidimo možnosti, kjer bi lahko še občina vstopila v pomoč. Na seji občinskega sveta mestne občine Krško je Dušan Šiško napovedal odstop z funkcije člana občinskega sveta. Še pred tem pa je zavrnil občinsko priznanje, ki bi ga naj prejel na prihajajočem slavnostnem dogodku ob prazniku mestne občine Krško. Glede nagrade, vas obveščam, da nagrado ne bom sprejel, zavračam. Razlog je pa tudi tem, da sem bil predlagan za vrstni znak. Komisija je odločila se za priznanje, da mi je obvestila tudi predlagatelja, ki je dal predlog s 30 podpis in tudi mene, tako da je definitivno se odpovedujem tega. Hvala. V ponedeljek sem pristopil iz Slovenske nacionalne stranke, ko sem bil izvoljen na listi omenjene stranke. Vedno sem zagovarjal stališče, da med časom oziroma po Ljubljani, da se ne strinjam s tem, da nekdo, ki je izvoljen na neki listi, neke stranke, da prestopi v drugo stranko oziroma da je kot samostojni. Ker je Slovenska nacionalna stranka še vedno aktivna in jaz sem v ponedeljek izstopil iz nje, vas prosim, danes dobite še mojo odstopno izjavo, ker ne želim biti več občinski svetnik in da do naslednje seje date tistega, ki je prvi v vrsti, da v mene nadležite. Hvala. V četrtkovem dopoldnevu so po obnovljenem delu ceste Krških žrtev v Krškem spustili prve avtomobile. Prvo fazo obnove CKŽ so končali slab teden pred zastavljenim terminskim načrtom. V sklopu del so prenovili celoten ustroj ceste, razširili pločnike in več prostora namenili pešcem ter kolesarjem. Od večjih vidnih novosti so tri. Pri Mladinskem centru Krško je urejena dvignjena ploščad za umirjanje prometa, v križišču ceste Krških žrtev z Gubčevo ulico je prvo krožišče, v nekaj 100 metrov nižjem križišču za pokopališče pa so uredili večje krožišče. Kot pravijo na mestni občini Krško, bo promet po tem delu ceste neomejeno potekal najmanj mesec dni. Sredi poletja pa se bodo od pokopališča naprej začela obnovitvena dela druge faze, vse do križišča pri Eurogardnu. Mestna občina Krško v teh dneh praznuje svoj praznik, ob čemer potekajo številne prireditve, dogodki in slovesnosti. Občinski praznik pa je tudi priložnost, da preletimo dogajanje v občini, projekte, ki so se zaključili, tečejo ali pa so v načrtu. O dogajanju v mestni občini Krško smo se pogovarjali z županom Miranom Stankom. Lepo pozdravljeni, gospod Stanko. Pozdravljeni. Nahajava se v novem prizidku Valvazorjeve knjižnice Krško, kjer potekajo še zadnja dela pred uradnim odprtjem, ki bo čez dober teden. Ta objekt je nekako zaznamoval področje kulture v mestni občini Krško v zadnjih 2 letih, recimo. Ja, absolutno. Mislim, da tudi že prej. Namreč potreba po tem objektu je že stara, cirka 20 let.
Vsako leto se v bistvu potreba samo še povečuje, glede na fond knjig in vse ostalo. Tako da je bil pravzaprav skrajni čas, da začnemo graditi vse skupaj. In pravzaprav po veliki zapleti, ki so trajali skoraj da desetletje, smo uspeli končno urediti tudi lokacijo in začeti zgradnjo. Tako da dejansko je to neka dolgoročna zadeva, ki je nekako do sedaj prihaja v finale in bo prizidek pravzaprav v nekaj dneh tudi predan na svojemu namenu. Kako so potekala dela? Je to vse skladno z načrti? Dela so potekala, ne glede na to, da je sama gradnja v starem mestnem jedru zaznamovana tudi s spomeniškim varstvom in z drugimi težavami, če jih tako imenujem. Pa tudi sama gradnja je bila zahtevna zaradi starega mestnega obzidja in pa globine izkopa zaradi kletnega dela, depoja in vse ostalo, kar pač sodi v to. Dela so potekala v skladno s terminom in oziroma terminskim planom in lahko rečem, smo tukaj zadovoljni, ni kakšnih posebnih težav bilo. Konec lanskega leta je zaznamovala tudi pridobitev statusa mestne občine Krško. Kaj to pomeni pravzaprav za vas, za občino? Status mestne občine je bil želen že pred mnogimi leti. Leta 2005 smo začeli s pridobivanjem tega statusa, žal dvakrat neuspešno. Sedaj tudi s pomočjo našega poslanca, gospoda Šiška, smo uspeli ta cilj doseči. Zdaj, kaj je pravzaprav glavni namen tega? Razlog za zadnji poskus pridobivanja tega statusa je bil pravzaprav poskus državnega sveta, da bi uredili pokrajine v Sloveniji. In en izmed očitkov, ki smo jih dobili kot pokrajina Posavje, je, da nimamo mestne občine. Skratka, to ni bil očitek, je bilo pa priporočilo, da bi bilo zelo dobro, če bi to mestno občino imeli in bi imeli seveda veliko več možnosti, da postanemo samostojna pokrajina. Mi smo se odločili, da ponovno poskusimo in nam je uspelo. Seveda je to en izmed dosežkov, ki ne samo krški, ampak je posavski dosežek. Po drugi strani se s tem učlanjujemo v skupino občin, ki so nekoliko posebne, to je sedaj 12 občin takšnih, to so mestne občine, ki rešujejo neke svoje probleme, če rečem, ki so bolj imanentne mestom, se pravi posebnosti mesta, kot je naprimer urbani promet, samoorganizacija mesta in tako naprej. Skratka, cel niz takih izzivov je, ki so značilni samo za mesta in v družbi 12 mestnih občin seveda računamo s tem, da bomo bliže reševanju teh problemov in to je neka prednost. Po drugi strani je še ena možnost dodatnega financiranja, kajti določen del Evropskih skladov je namenjen mestnim občinam oziroma mestom. Je pa res, da obenem tudi izgubljamo en del sredstev, ki ne moramo več kandidirati na tista sredstva, ki sicer so namenjena ne mestnim občinam. V glavnem, mislim, da na dolgi rok bo seveda ta status mestne občine prinesel dosti, ne samo mestu pa občini Krško, ampak celotnemu Posavju. No, sicer ste leto 2021 na mestni občini Krško zaključili s 44,2 milijona evrov prihodki in 43,6 milijona evrov odhodki. Od tega je bilo za skoraj 20 milijonov evrov naložb. Katere od teh bi morda izpostavili? Nekoliko težko je pri 20 milijonih zelo razdrobljenih naložb izpostaviti določene naložbe, ampak če to razdelim nekako po oddelkih, torej področje družbenih dejavnosti, v katero sodijo kultura, šport, šolstvo, je pravzaprav največji potrošnik javnega denarja v našem proračunu in seveda tudi denarja za investicije. Tukaj je treba izpostaviti gradnjo osnovne šole v Velikem Podlogu in pa seveda gradnjo te knjižnice, v kateri se nahajamo. To sta pravzaprav največji naložbi iz te sekcije. Seveda imamo tudi manjše naložbe v šolske objekte, v predšolske in podobno. Pri tem bi lahko rekel, da je en del teh sredstev seveda šel še za financiranje, se pravi dokončno financiranje vrtca na Senovem, ki je bil sicer končan konec predlanskega leta, ampak financiranje teče še v tekočem letu, tako da je leto 2021 en del tudi to. No, drugi del teh sredstev je šel pa seveda za gospodarsko javno infrastrukturo, se pravi predvsem cestno mrežje, kanalizacije in vodovode. Še druge manjše zadeve, ampak cestno mrežje je pa pravzaprav največji potrošnik
sredstev iz področja gospodarske infrastrukture. Namreč tukaj je, recimo, če omenim začetek gradnje ceste Krških žrtev, obnove, potem je tukaj obnove mestnih ulic in tako naprej. Skratka, tega je kar veliko in zato je pa ta drugi največji potrošnik. Če bi na koncu omenil še morda tudi gradnjo tega podjetniškega inkubatorja, ki sodi v področje gospodarstva, je tudi seveda nezanemrljiv znesek, ki je šel v ta namen. No, na področju zaščite in reševanja pa sta bili zadnje dve leti predvsem v znamenju gradnje prizidka in obnove gasilskega doma poklicne gasilske enote Krško in prostovoljnega gasilskega društva Videm ob Savi, ki sta ga konec lanskega leta tudi zaključili. To je v zadnjih letih, lahko rečem, v zadnjih treh letih smo začeli dajati nekaj več podarka gasilstvu, ki je bilo preko skozi leta gledano nazaj relativno podhranjeno, tako da poleg financiranja prostovoljnih gasilskih društv smo se seveda odločili, da uredimo tudi prostore poklicne gasilske enote, ki je bila, ti prostori so bili potrebni renoviranja in predvsem energetske sanacije. Obenem smo potem celotne prostore tudi razširili, dodali precej novih prostorov in uredili tudi prostore za prostovoljno gasilsko društvo Videm ob Savi. S tem je ta naložba, ki je sicer se izvajala skozi več let, veljala nekje okrog 3,2 milijona evrov, je dala pa pravzaprav na povsem novo podobo temu delu mesta in pa seveda omogočila poklicni gasilski enoti povsem druge pogoje dela. Načrtujemo seveda tudi zraven še poligon za prostovoljne gasilce, kjer bi imeli vadbeni poligon. Tako da bo potem ta celotni kompleks zaključen kot ena celota namenjena gasilstvu. Na zadnja leta večjo pozornost namenjate tudi skrbi za starejše. Lani ste recimo uredili dnevni center za starejše v Podmornici na Vidmu, pa tudi zgradili blok oskrbovanih stanovanj. Res je, torej, ta dnevni center za dnevno oskrbo starejših ljudi je lepa dopolnitev, ki oskrbe starejših ljudi je pa žal ravno zaradi korone pač ni mogla zaživeti v polni meri tako, kot bi si želeli. Oskrbovano stanovanje pa je treba povedati, da smo jih pravzaprav kupili 14 in sicer skupaj s stanovanjskim skladom, ki jih je kupilo 15. No in celoto je zgradila seveda podjetje Kostak. Je pa stanovanjski sklad prepustil odločanje o tem oziroma odločanje o razpisih je prepustil potem občini Krško, ki dejansko razpolaga vsemi 29 stanovanji, ki so kar dobro zapolnjena stanovalci. No pa še, če pogledamo na področje kmetijstva, tam ste nadaljevali s programom namakanja kalce Naklo in v sodelovanju s kmetijskim ministrstvom nadaljevali aktivnosti za namakanje kmetijskih zemljišč iz Save ter zaključili s komasacijo v Velikem Podlogu. Krško polje je sicer potencialno zelo primerno za kmetijstvo, vendar ima pomankanje vode na nek način, se pravi, voda je zelo pomemben vir, zato se nam zdi primerno, da poskusimo izkoristiti vse vire vode, ki so na Krškem polju na voljo. Krka je relativno dobro izkoriščena, sicer cirka 250 hektarjev površin je že namakanih, nekoliko manj izkoriščenih. Sava s bazenom Brežiške elektrarne pa seveda nudi precej možnosti, imamo odobrenih 2x po 4 kubike na sekundo odjema. En delček tega je že izkoriščen, sicer z gradnjo odjemnega mesta na levem bregu, ki je namenjeno z namakanjem za potrebe sadjarstva. Na desnem bregu pa je pravzaprav pred nami še precej zahtevna pot, ki smo jo komaj da začeli in podpisali tudi z ministrstvom sporazum o tem. Seveda pa je potrebno še veliko narediti, da bomo to tudi uresničili. Komasacija pa je proces, ki se izvaja že precej let. Je pa pravzaprav to reševanje zelo velike razdrobljenosti površin na Krškem polju. Združevanje pomeni lažjo obdelavo in pa seveda bolj donosno obdelavo. Nadaljujeva z aktualnimi projekti oziroma s tistimi, ki so v kratkem načrtu. Prihodki za letošnje leto po rebalansu proračuna znašajo 46,8 milijona evrov, odhodki 49,1 milijona evrov, od tega kar 21,5 milijona evrov za investicije.
Na področju predšolske vzgoje in izobraževanja recimo bo leto zaznamoval zaključek izgradnje podružnične osnovne šole in vrtca v Velikem Podlogu. To je, se pravi, res je, to je pravzaprav na področju šolstva največja investicija v letošnjem letu. Gre za štirodelčni vrtec in pa štirodelke podružnične šole Leskovec, sicer nižja stopna. Ta šola je prej funkcionirala v 120 let starem objektu, ki dejansko ni bil več primeren za izvajanje pouka. Vrtec pa je bil razdrobljen po celi vasi Veliki Podlog. No, zdaj naj bi to tudi dokončali v kratkem in predali namenu. Seveda je to gre za sodobno šolo, zgrajeno popolnoma iz nič, se pravi na če bi rekli temu, greenfield, se pravi popolnoma na novo gradnja. Mislim, da to je zelo lepa pridobitev za krajevno skupnost, gre pa za cirka 3,3 milijona evrov veliko, torej visoko investicijo, ki je potekala, začela se v lanskem letu, dokončana bo pa letos. Kako pa kaže z novim objektom osnovne šole dr. Mihajla Rostoharja? Ta objekt je torej umeščen ali pa umeščamo ga v staro mestno jedro. Sedaj potekajo postopki za prostorsko umeščanje, se pravi OPPN, tako imenovanje, se pravi občinski podrobni prostorski načrt, s katerim naj bi dobili pa zapravo osnovo za to, da lahko potem nadaljujemo s projektiranjem in v nadaljevanju samo izgradnjo. Moram reči, da smo večkrat že poskušali tudi doseči neko soglasje z ministrstvom za šolstvo, predvsem zato, ker gre za regijski objekt, tukaj ni šola, ki bi namenjena samo učencem iz naše občine, ampak jo obiskuje tudi učenci iz brežiške občine, pa tudi iz drugih občin, ki gravitirajo na Krško. Sedaj obiskuje cirka 100 otrok, še celo nekaj več in upam, no, da bo v letošnjem letu ta prostorski načrt sprejet, da potem stečejo naprej ostali postopki. To ministrstvo pa pričakujemo seveda sofinanciranje tega objekta, kajti gre za investicijo, ki je po cenah izpred cirka leta dni vredno okoli 8 milijonov evrov in je tudi za občino Krško precej velik zalogaj. Čaka vas tudi energetska sanacija doma 14. divizije na Senovem? Dom 14. divizije na Senovem je torej sestavljen z dveh delov, če tako rečem, to je telovadnica pri osnovni šoli in pa sam dom. Dom je bil zgrajen že pred več kot 40 leti in je potreben prenove in seveda to je neka osrednja naloga, kajti bolj ali manj smo že vse kulturne inštitucije v naši občini uspeli obnoviti in dati neke nove ustreznejše pogoje, še posebej, če računam tudi začetek gradnje kulturnega doma v Leskovcu. Tako da je to pravzaprav naslednja naloga, ki je potrebno zastaviti, torej v letošnjem letu je zastavljena in upam, da bo tudi začeta in nadaljevana potem do konca. Nadaljujva s področjem zdravstva. Tu načrtujete izgradnjo prizidka zdravstvenega doma Krško v izmeri okoli 4500 kvadratnih metrov. Ja, v Krški občini smo dobili novi zdravstveni dom nekje okrog leta 2000, se pravi že preko 20 let star. Lepo ohranjen, lepo deluje, vendar pa je število dejavnosti in ambulant v tem domu vse večje in večje. In zato je pač vse večja tudi potreba po nekih dodatnih prostorih. Če se že lotimo graditi nek prizidek, je potem smiselno, da je zastavljen tako, da bo služil še nadaljnjih vsaj 20 let ali več. Poleg tega, torej potrebe zdravstvenega doma, poleg teh potreb so tudi izražene tudi potrebe lekarne, ki tudi potrebuje določene prostore, gre vendarle za centralno lekarno. Zato smo v tem času že pridobili idejno zasnovo tega objekta in sedaj v tem trenutku potekajo aktivnosti za prostorsko umeščanje. Gre pa v bistvu za umeščanje poleg že obstoječega zdravstvenega doma kot recimo temu neka nova ladja zraven objekta. Ne bo pa ta objekt po višini enak, kot je bil obstoječi zdravstveni dom, ampak nekoliko nižje. In kdaj je v načrtu, da bi ta objekt potem zaživel? Ta objekt ne bi zaživel v letih 24-25. Za področje športa za letos načrtujete 1,2 milijona evrov. Največja naložba v naslednjem obdobju bo izgradnja bazena v Krškem. Vrednost tega je ocenjena na okoli 6 milijonov evrov. Kje je trenutno projekt? Projekt je trenutno v javnem razpisu za arhitektonsko rešitev.
Namreč prvotno smo nameravali pač v javnem razpisu pridobiti neposredno izvajalca za projektiranje, vendar pa smo potem tudi na podlagi intervencije arhitekturne zbornice šli v natečaj za rešitev, se pravi po tem postopku, ki naj bi končal nekje v juliju mesecu, naj bi potem prišli v dejansko projektiranje in jaz računam, da bi do konca leta mi ta projekt že imeli. S tem pa dobimo tudi pogoje za pridobitev gradbenega dovoljenja in potem nadaljevanje same gradnje. Še področje prometne infrastrukture, ena večjih in najbolj vidnih naložb je ureditev ceste Krških žrtev, kot ste že omenili. Prva faza ureditev od mostu do pokopališča je zdaj dokončana, po tem odseku je prejšnji teden tudi stekel promet, nadaljujete z drugo fazo. Tako je, spravo ta faza, ki je bila pravzaprav na nek način tudi tehnično predvsej zahtevna, če ne najbolj zahtevna, nadaljujemo z drugo fazo, ki bo potekala od pokopališča Krško pa vse do nakupovalnega središča, do že izgrajenega rondoja. S tem naj bi pravzaprav tiste najbolj ključne in največje poškodbe sanirali in zgradili pravzaprav tudi vso infrastrukturo, ki je s tem ponavadi, ko delamo takšne zadeve, delamo hkrati tudi posege v kanalizacijo, vodovod in optiko, menjujemo pač stare inštalacije. Ta faza, ki naj bi bila končana cirka v 6-7 mesecih, potem pa začela naj bi se pa pravzaprav takoj po izboru izvajalca, v tem trenutku poteka izbor izvajalca. No, v nadaljevanju je potem na vrsti še tretja faza, se pravi, ki se bo nadaljevala potem, ta pa poteka od krožišča pri hidroelektrarni Krško pa do starega mostu. Računam, da ta faza ne bo tako zahtevna, tudi bolj ali manj je vsa infrastruktura že urejena in ne bi vse skupaj potekalo hitreje. Namen te faze je predvsem zamenjava asfalta in pa prometna ureditev, ki ne bila nekoliko drugačna. Ko bo ta cesta predana v upravljanje občine Krško, bo to postala mestna ulica. Ta mestna ulica pa bo nudila tudi več parkirnih mest. Računam, da bo s tem dana tudi možnost, da se uredi cestni priključek za zaledje, se pravi za naselja Gora in ostale, se pravi kraje, ki pač se napaja sedaj preko Hočevarjevega trga, mimo naselja pod Goro, tako da se potem tudi tukaj lahko uredi promet, parkiranje in vse ostalo, kar je pač s tem sledi. Skratka, odpira se precej široko področje nadaljnega razvoja. No, z direkcijo za infrastrukturo načrtujete tudi rekonstrukcijo regionalne ceste med Krškim in Zdolami, pa tudi med Podbočjem in Kostanjevico na Krki. Gre za dve investicije, ki sta, ena je pripravljalna investicija, se pravi Kostanjevica Podbočje je pravzaprav pripravljalna investicija, s katero naj bi uredili zaledno cesto, ki bo potem nadomeščala v času gradnje mostu preko reke Krke za Podbočje. Nadomeščala bo pač dostop do teh zalednih krajev, ne, se pravi, ne samo Podbočje, ampak vsi kraji, ki se napaja preko tega obstoječega mostu. Medtem, ko to je v glavnem je to investicija, ki jo vodi Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, medtem ko ta druga investicija je tudi pretežni meri investicija direkcije, tukaj mi tudi sodelujemo. Moram pa reči, da je, se pravi, celotna finančna konstrukcija je pripravljena. V tem trenutku potekajo odkupi zemljišč in urejanje zemljiških statusov. Projekt je že gotov in lahko rečem tudi delilnik stroškov, se pravi razdelitev, dogovor o delitvi stroškov med Republiko Slovenijo in občino. Tako da pravzaprav imamo vse pripravljeno, da lahko ta projekt steče. Kar me pri tem projektu najbolj veseli je to, da bo to zdaj v enem koraku pravzaprav celotna gradnja dokončana, ne več po faza, tako kot smo prej imeli prvo pa drugo fazo, zdaj ta tretja faza pa je pravzaprav dokončna rešitev tega problema. Se pravi, cesta od table Zdole do table Krško, ne? Nekje 3,5 km. 7,5 milijonov pa je vrednost tega projekta. Nadaljevali boste tudi z naslednjo fazo obnove ceste na Ribnik, skozi Studovnik. Tudi to je pravzaprav nek problem, ki ga rešujemo zdaj že par let. Zaradi raznih zapletov in manjših problemov v samem mestu Brestanica smo pač nekoliko več časa porabili za to, da smo naredili celotno uvoz in priključek
na to cesto. Sedaj je druga faza že dokončana, no in tretja faza, ki se zdaj nadaljuje, bo relativno enostavnejša in jo pravzaprav gradimo od Stolonika pa vse do mostu preko Lokanskega potoka in naprej proti Ribniku Brestanica. Tako da se zdaj pravzaprav na nek način odpira gradbišče v tej smeri in je pa res ena zadeva, da ko smo se mi odločali za to gradnjo, je bila investicija relativno nizka, ne, sedaj je ta zadeva prerasla že trikratno, štirikratno vrednost te investicije v začetku, ampak ne glede na to, jaz mislim, da glede na promet, ki se odvija po tej cesti in neprimernost te ceste, ki je kakšna je zdaj, bo to dobro rešitev, predvsem za te zaledne vasi, pa ne nazadnje tudi dostop do samega Ribnika, ki je zelo zanimivo turistično mesto ali pa turistični kraj v naši občini. Zakaj je prišlo do takšnih podražitev? Ja, prosto zato, ker se je obseg dela povečal. Ne. Kolesarske steze, luči, cela vrsta zadev je, ki so zapletle vse skupaj in seveda tudi podražile precej celotno investicijo. V načrtu je kar precej ureditev cestne infrastrukture, tu bi omenila še samo mesto Krško, no, tu je v načrtu nekaj obnov ulic od policije do zatona v starem mestnem jedru Krškega recimo, pa zaključujete tudi z rekonstrukcijo lokalne ceste Videm-Brestanica na cesti 4. julija z izgradnjo krožišča pri Videmski cerkvi. Ja, to sta dve. No, prva je, ki ste omenili, je pravzaprav investicija, ki jo bomo izvedli skupaj z podjetjem Elektrocelje. Namreč oni so izrazili potrebo, da bi naredili nove povezave od policije pa do zatona. Se pravi, gre za kabelske povezave, ki bi jih obnovili. Nismo želeli, da bi oni naredili samo izkop, položili kabel in zasuli in se opustili pa za cesto, ki bi bila v razsulu. Cesta pa je potrebna obnova, zato smo se odločili, da gremo skupno investicijo. Nekoliko več časa smo potrebovali za usklajevanja glede delitve stroškov in vse ostalo, ampak sedaj je ta dogovor sklenjen in investicija bo v kratkem stekla. No, ta druga investicija pa teče že vse od 15. oktobra lanskega leta, gre pa za relativno zahtevno zadevo, ki je pravzaprav se časovno nekoliko zavlekla že zaradi spomeniškega varstva, namreč območje okrog Videmske cerkve je spomeniško interesantno in tukaj so se vršila potem izkopavanja. Potem gre tudi za rušitev enega objekta, kajti potrebno je bilo razširiti cesto na izhodu iz Vidma proti Brestanici in tam je stal en objekt, ki je bilo treba odkupiti, ga porušiti in omogočiti prostor za pločnik. Ta pločnik je sedaj že zgrajen. Hkrati pa smo se odločili tudi za obnovo ceste proti torej tako imenovane strme poti proti vrtcu, ki je zelo frekventna in zaradi ukopavanja različnih inštalacij pozaprav v 20 letih popolnoma uničena in zato smo se odločili, da jo tudi obnovimo. Dela potekajo približno v skladu s planom in naj bi bila nekje do sredine julija tudi dokončana. Na področju trajnostne mobilnosti je med večjimi naložbami izgradnja 19,5 km dolge kolesarske povezave Krško-Kostanjevica na Krki, ki se je začela s februarjem na več odsekih. Ja, gre za rekel, projekt, ki, v katerem je bilo marsikaj rečeno. Vemo, da je Krška občina med drugim tudi zavezana k širjenju mreže kolesarskih cest oziroma poti zaradi trajnostne mobilnosti in siceršnje naravnanosti. Namreč mi smo bili že leta 2012 pobudniki za projekt Krka-Sava Bike in tudi te daljinske kolesarske povezave so del tega. Ta projekt, ki je vreden 6,7 milijona evrov, gradimo ga pa skupaj z občino Kostanjevica, je financiran v veliki meri iz evropskih sredstev in ta pridobljena sredstva, kakorkoli že, niso obokla biti porabljena za nič druge kot za kolesarske steze. No, mislim, da bo to velika pridobitev, kajti 19 km kolesarske poti med dvema zanimivima točkama, se pravi in tudi rekama Krko in Savo, je zelo zanimiva in mislim, da turistično bo to privlačna rešitev. Celotna investicija pa naj bi bila končana nekje do sredine naslednjega leta, ko se pravzaprav zaključuje ta evropska perspektiva. Obeta se tudi obnova vojaškega mostu čez Savo oziroma preko Save? Kot je znano javnosti, je Krška občina imela razpis za izgradnjo mostu pri
se pravi pri cvetličarni Kerin oziroma Krigerju po starem. Žal je bila investicija tako visoka, da smo jo mogli za nekaj časa preložiti, pač teh sredstev mi nimamo na voljo. Istočasno pa lahko rečem, da smo že nekaj let se pogovarjali z Ministrstvom za obrambo glede urejanja starega kerozino voda med prečrpavališčem na železniški postaji in letališčem Cerkle. V teh dogovorih je med drugim prišlo tudi do ideje, da bi Ministrstvo za obrambo predalo bivši vojaški most, oziroma sedaj še vedno vojaški most, občini Krško. Mi smo že pred leti naredili izračune glede statike in gotovili, da pač ta most, kakršen je, ni možno prirediti za peš promet in kolesarje. Zato smo nadalje se dogovarjali z ministrstvom, ki je nazadnje pristalo za to, da v višini 1 milijona financira gradno pontonskega mostu na obstoječi konstrukciji. Mislim, da bo to lepa rešitev, kajti na ta način bomo povezali športni center pri stadionu Matije Gubca. Na drugi strani pa predvidevamo gradnjo določenih površin za trenažo psov in tako naprej, pa tudi veliko pešcev gre po tej poti, torej pravzaprav sprehajalna pot, ki jo bodo prav gotovo uporabniki zelo močno koristili. Skratka, ta ponujena možnost se nam zdi primerna in zato smo se odločili, da bomo šli v ta projekt. Kaj pa je v načrtu na področju komunalne infrastrukture? Torej, na področju komunalne infrastrukture je seveda gradnja kanalizacij in vodovodov, seveda kanalizacije tistih območij, ki se štejejo v tako imenovane aglomeracije, to so večja naselja nad 2000 populacij, torej polucijskih enot, kjer to pa so predvsem območje velikega podloga, Mraševega, kjer te kanalizacijski sistemi še niso dokončno izgrajeni, in pa območje Rake, kjer je potrebno še narediti kar nekaj zato, da uredimo trg na Raki in istočasno kanalizacijski sistem na Raki. To sta glavni dve nalogi, ki sta še pred nami. Seveda pa se v to šteje tudi gradnja priključkov na kanalizacije. Mnogi še niso priključeni z ustreznimi subvencijami in gradnja malih čistilnih naprav. Skratka, cilj je, da vseh 8500 gospodinstv v naši občini spravimo v urejen sistem kanalizacije in odvajanja odplak. Nadaljevali boste tudi širjenje mreže širokopasovnih povezav, za kar vsako leto namenite okoli 200 tisoč evrov. Naša občina do sedaj investirala že cirka 12 milijonov evrov v širokopasovne povezave, od tega 6 milijonov evropskega denarja v letih 2009-2010. Kasneje pa smo preostali denar financirali iz lastnega proračuna, zgradili cirka 500 km optičnega omrežja in s tem oskrbeli pravzaprav skoraj da vsa naselja v naši občini. Nekaj jih je seveda še ostalo zaradi takšnih ali drugačnih zapletov. Teh 200 tisoč evrov pa vsako leto izkoristimo za gradnjo končnih priključkov, da končne uporabnike priključujemo na sistem. Tako da to bomo še nadaljevali v naslednjih letih, dokler vsa gospodinstva ne oskrbimo z optičnim signalom. V starem mestnem jedru na obnovo oziroma preureditev čakata dva objekta. Eden so prostori nekdanje policijske uprave Krško, drugi pa stanovansko-poslovni objekt na CKŽ 21 oziroma Medvedova hiša. Kot so verjetno gledalci že opazili, v zadnjih nekaj let obnavljamo stavbe v starem mestnem jedru, torej jih odkupujemo in jih obnavljamo, v njih gradimo stanovanja, tako da bi v starem mestnem jedru privabili čim več mlajših družin. S tem na nek način vrnili tudi življenje v staro mestno jedro. Seveda je to krepko premalo, ampak ne glede na to, Medvedov hiša, tako imenovana, bo adaptirana in v njej bo urejeno 6 novih stanovanj. Medtem ko stavba na CKŽ 55 pa je postara policijska uprava, za katero smo si že dolgo prizadevali, da ne bi propadala tako kot nekoč dom upokojencev na Vidmu. Želimo, da ta objekt, katerega so investitor in so lastniki tudi občina Krško, da ta objekt spet dobi svojo vsebino in to vsebino smo videli deloma v delovski oziroma ljudski univerzi, deloma pa za uporabo policije in sicer avtocestna policija je bila po sporazumu torej namenjena, da bo v teh prostorih našla svoje prostore in delovala od tukaj.
Tukaj ne gre samo za obnovo te stavbe, ampak je treba priskrbeti tudi ustrezno število parkirnih mest za vse zaposlene, ki ne bi tukaj delovali. Torej, želja je predvsem to, da ta objekt ne bi propadal in da bi imel svojo funkcijo. No, resnici na ljubo je seveda druga želja tudi ta, da bi enkrat spet dobili nazaj v Posavje in pa v Krško policijsko upravo, tako kot je v tej stavbi nekoč že bila. Sicer pa vsako leto za gospodarstvo in kmetijstvo namenite subvencije. Da, te subvencije so neka stalnica, približno 130 tisoč evrov namenimo za subvencije v gospodarstvo in sicer je tukaj za sofinanciranje različnih investicij, torej manjših investicij, na katere se lahko posamezna podjetja ali se pravi obrtniki prijavijo. Ni prav veliko denarja, po drugi strani pa je neka spodbuda za to, da se posodablja oprema in moram reči, da vsako leto ves denar porabimo. V kmetijstvu pa je nekaj razpisov in sicer za mlade prevzemnike, kmetij, skratka gre za nek način spodbujanje mlajših ljudi, da ostaje na kmetijah, da bi bila ta zemlja Krškega polja, ki je pravzaprav nek način neke vrste potencijalna žitnica v Sloveniji, tako kot recimo Prekmurje, da bi pač bilo celotno Krško polje obdelano in da bi pravzaprav nas oskrbovalo s hrano, kajti ta težnja po samooskrbi je vse večja in tudi dejansko situacija kaže, da je potrebna. Če nadaljujeva na področju zaščite in reševanja, prej sva omenila poklicno gasilsko enoto Krško oziroma pač gradnjo prizidka in obnovo gasilskega doma. No, letos nadaljujete v Leskovcu pri Krškem, tam so se začela dele, prav tako dela prizidave in rekonstrukcije gasilskega doma. Ja, lahko to imenujemo tako, ampak prej sem že omenil, da gre v bistvu za gradnjo dvorane kulturnega doma oziroma dvorano za potrebe krajevne skupnosti Leskovec. Istočasno pa se gradi tudi en del, ki je namenjen prostovoljnim gasilcem Leskovec, ki imajo tudi pomankanje prostora. Skratka, z eno gradnjo bomo rešili dva problema, to je seveda tisti večji problem, da kulturniki oziroma sama krajevna skupnost nima v Leskovcu nekega primernega prostora, kjer bi lahko ti kulturni, predvsem dramska sekcija, pa tudi drugi, ki so zelo aktivni, ki bi imeli svoj prostor, da bi lahko tako vadili, imeli shranjene svoje rekvizite in nazadnje, da bi se lahko predstavili tudi javnosti. Sedaj so gostovali povsod, največ pa v osnovni šoli Leskovec. Bi bilo pa prav, da imajo tudi nek svoj prostor. No, pripravi so spremembe in dopolnitve občinskega prostorskega načrta. Med drugim poteka tudi priprava OPPN-ja Stara vas za umestitev novega doma za starejše s 120 posteljami za zasebnega upravljavca, ki je pridobil koncesijo pristojnega ministrstva. Gre za, pravzaprav mi smo zgolj izvajalci tega procesa, ki se pravzaprav v resnici na ljubo niti še ni prav začel. V tem procesu je zasebni pobudnik dal idejo, da bi pač v tem območju gradil dom za starejše občane. Gre za dom v nekoliko višjem standardu, se pravi več je enoposteljnih sob in pa v enem precejšnjem delu namenjen tudi dementnim osebam. V Krški občini smo zaznali pomankanje prostorov za starejše občane, se pravi predvsem domske oskrbe, teh je cirka 200 jih manjka, tako da 120 postelj bi seveda prišlo zelo prav. Treba pa reči, da obenem poteka tudi sprejemanje OPPN-a na Senovem, ki se nekako združuje pod skupnim imenom Srebrne vasi. Gre pa tudi za en tak objekt plus, se pravi, gostinski del in nekaj individualnih hiš ter oskrbovanih stanovanj. Se pravi, tam gre za večji kompleks, za več rešitvami, seveda je tudi veliko večja investicija, ki bo potekala še dlje časa. Jaz upam, da se začetni zapleti v Stari vasi, ki so se nekako pojavili, nek odpor občanov do tega objekta, da se bodo ustrezno rešili in da bo ta objekt dejansko tam potem se tudi zgradil. Te prostore potrebujemo. Mislim, da vsi, tudi mlajši, bomo nekoč potrebovali, nekateri od nas seveda bodo potrebovali te prostore in bodo te potrebe vse večje in večje, kajte vemo, da je starejših vse več in se to razmerje mladi stari nagiba v prid starejših. No, še eno objekt je zrasel v starem mestnem jedru Krškega, Čebelarski mozaik, torej regijski čebelarski center. Gre za
recimo temu nadomestno gradnjo, na mesto, kjer je stala prej na starejša lesena hiša, ki smo odstranili, tam zgradili nov objekt, ki je namenjen predvsem promociji čebelarstva. Čebelarstvo je vse pomembnejša gospodarska panoga, pa ne samo gospodarska, ampak tudi kmetijska panoga. Tega se pravzaprav kar dobro zavedamo. No in v tem objektu naj bi se pravzaprav promoviralo čebelarstvo. Dobili naj bi se, torej bila tudi neke vrste trgovine za čebelarske rekvizite. Predvsem pa je to nek edukativni center, kjer se bi lahko mladi poučevali o čebelarstvu in ga na nek način tudi promovirali. Na mestni občini Krško se trudite čim bolj vključevati občanke in občane. Pred leti ste tako uvedli spletno aplikacijo Pobude občanov. No zdaj že, mislim, da četrto leto zapored, pa spodbujate sodelovanje občanov s participativnim proračunom. Ja, lahko rečem, smo med prvimi v Sloveniji oziroma drugi val participativnih proračunov, nekje v letu 2017-2018 smo s tem začeli. Dejansko kot pilotni projekt, ki se je pokazal za uspešnega. Ljudje so se dobro odzvali, tako da vsako leto pride precej predlogov različnih, ki se tudi realizirajo. Sedaj je zadeva že rutinska in dejansko vidim, da tudi druge občine po Posavju in tudi po Sloveniji grejo po tej poti. Gre za neko vrsto sporedne demokracije, kjer lahko za manjše projekte in tiste, ki so nekako izven radarja velikih projektov, lahko najdejo ljudje tudi, se pravi naši občani, tudi nekako dajo lahko predlog in se njihov glas sliši. Zato je verjetno tudi tako priljubljen ta proračun. V sredstvih namenjamo kot 240 tisoč evrov letno za ta namen in lahko rečem, da glede na uspeh se bo ta zadeva seveda nadaljevala tudi prihodnosti. No, mestna občina Krško praznuje svoj praznik čez teden dni, slavnostna akademija s podelitvijo priznanj, znakov in po, mislim, da 10 letih z novim nazivom častnega občana. Gospod Ernest Breznikar si je prislužil ta naziv. Ja, mislim reči, da morda po nekaterih občinah bolj pogosto dodeljujejo naziv častnega občana. Pri nas smo s tem nekoliko bolj škrti, če se tako izrazim, ampak ima to veliko večjo vrednost in rekel, bolj se sveti. Skratka, jaz mislim, da bo letos prijemnik tega priznanja pravi prijemnik, tisti, ki si ga zasluži. Je pa seveda letos proslava spet podobna ali pa enaka, tako kot je bila vsako leto predtem. Samo 2 leti smo imeli bolj zaradi pač situacije bolj okrnjeno proslavo. Predvsem bo tukaj, mislim, da zopet zaživelo to druženje občanov pred kulturnim domom. Mislim, da se ga vsi prav veselijo. No, občinski praznik pa je predvsem praznik vseh občanov, zato ob koncu najnega pogovora še priložnost, da občanom mestne občine Krško čestitate o prazniku in jih povabite na prireditve. Ja, spoštovane občanke, spoštovani občani, naj vam ob našem skupnem prazniku 7. junijo čestitam. Čestitam za vaše osebne in pa skupne dosežke in vas seveda ob tem vabim, da tako dobro, kot smo delali v preteklosti, delamo tudi naprej. Jaz bi zaželil nekako to čestitko zaključiti s srečno mestno občina Krško. Čestitkam se seveda pridružujemo. Vam, gospod Stanko, pa hvala za pogovor. Hvala lepo tudi vam. Za konec pogledajmo še na naš spletni portal eposavje.com. Spoštovani gledalci in gledalke, hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.